Danas u Šport parku Breza otvarjamo novo asfaltno prevleko, preplastitev tako igrišča kot dostopne ceste, kjer naj bi se v bodoče odvijala tudi badmintonska igranja. Projekt, ki ga je z prostovoljnim delom in tudi z svojimi sredstvi podprlo rekreacijsko društvo Breza, je kar zajetno, občina Straža pa je prispevala k temu projektu del te asfaltne prevleke. Vsa zemljska dela in tudi dela na robnikih pa so opravili prostovoljnim delom člani društva Breza. Me veseli, da ste se zbrali prav vsi, zato vas lepo pozdravljam, dragi občani, drage občanke. Še posebej velja izpostaviti vse člane športno-rekreacijskega društva Breza, športnega društva Straža, člane rafting kluba Gimpex, kajak kanu kluba Straža in okolikor nisem omenila še koga, ki ne sodi v katero izmed teh navedenih društev, ga prav tako lepo prisrčno pozdravljam. Danes smo se tukaj zbrali iz dveh razlogov. Prvi razlog je, če se ozremo tule na okoli, vidimo novo asfaltno površino v tem našem športnem parku Breza, na kar smo vsekakor zelo ponosni. Drugi razlog pa je, da bomo danes pospremili našo ekipo fantov, ki se jutri odpravlja na svetovno prvenstvo v raftanju, tako da tule na moji levi je tudi ekipa rafting kluba Gimpex, Straža, ki se jutri odpravlja na svetovno prvenstvo. Za začetek bom tale svoj mikrofon kar predala gospodu županu Alojziju Knaflu, da pove in pozdravi vso zbrano množico. Tako da, gospod župan, vabim vas in pridružite se mi. Lep dobar dan, dragi mladi, mlajši in malo manj mladi. V glavnem pa si mladi po srcu. Da se v enem takem lepem naravnem ambijentu zbere toliko in toliko različnih ljudi, ki jih veže edino šport, rekreacija in zdravo življenje. Tudi v mojem imenu predvidevam, da me vsi poznate. Vidim te neke nove obraze, istih sicer ne. Če me slučajno kdo ne pozna, mu naj bo to tolažbo, da ni veliko zamudil. To vam lahko potrdijo člani našega društva, ki me bodo opisali približno takole. Tečen, doma ne, ustrajen, predvsej zgovoren in to takrat, ko je to najmanj potrebno. Se vidite, zdaj bi naraj obmolčil. Mislim pa, da je ta moja vztrajnost, ki je za naše člane postala nalezljiva in skupaj smo vztrajali do danes in s tem dosegli izjemne dosežke na športnih področjih, kot tudi pri sami izgradnji tega športnega parka. Člani športnega društva Breza se zavedamo, da pri vseh teh dosežkih nikoli nismo bili sami. Zato bi se ob tej priliki zahvalil vsem, ki ste nam nesebično pomagali. Največja zahvala gre seveda gospodu županu Alojzu Knaflu, direktorju občinske uprave gospodu Krštinc Dušanu in gospej Andreji Kren, ki so prisluhnili potrebam našega društva.
Za finančno in materialno pomoč gre zahvala tudi vsem našim sponzorjem. Hvala tudi vsem društvom za korektno sodelovanje, predvsem PGD Dol Straža, Športno društvo Straža, Turistično društvo Straža in Rafting klub Gimpek Straža, ki prav danes direktno iz športnega parka Breza odhaja na svetovno prvenstvo v raftu v Brazilijo. Hvala tudi vsem drugim, ki ste nam pomagali in niste bili poimensko omenjeni. Še enkrat vsem najlepša hvala. Pravi, ena, dva, tri. Tako, bravo. Torej, s tem prerezanim trakom je uradno ustanovljen oziroma uradno otvorjen tudi tale nov naš športni park. Asfaltirane površine so sedaj pripravljene na uporabo. Sedaj pa, kakor se tudi spodobi na velikih dogodkih, je čas, da to tudi proslavimo. Zato vabim gospodično, da se nam pridruži z šampancem in kozarci. Tako malo kot šampanc odpiramo, včas smo ga odpirali, ko smo dobili kakšno razvojno sredstvo, zdaj pa odpiramo takrat, ko kakšno pridobitev naredimo. Ne? In mislim, da so tudi taki trenutki pomembni in da bi bilo saj čist več. Ne? Čim več. Zaželil bi članom, da dobro in tule služi našim raftašim, pa da bodo imeli srečo, pa brez vsake nezgode v Braziliji. Na zdravje. To so mi malo splajhali, za samo, da bi mi ja. Ali se mi pa roka tresla? Ja, malo sem mlače, pa manj tremo. Na zdravje vsem skupaj. Tudi vi boste pa malo kasneje dobro, ne? Aj, na zdravje. Če bo kaj stalo. Pa dajmo mi vsi še enkrat zaploskati medtem, ko ekipa nazdravlja. Jaz si ne bom vzel toliko časa kot predhodniki, ne. Jaz imam sem za ne dve uri govora pripravljenega, pol bo pa že čas, da gremo na avtobus pa na pot. V glavnem, čez 6 ur približno krenemo. Fantje bojo letos tekmovali v mlajših kategorijah, torej v kategoriji mlajših članov, nekako z, vse vidite, ne, sami veterani, tako da bomo napadali dobre uvrstitve v mlajših kategorijah, kajti pri temi fanti je še kar nekaj let tekmovanj in upam, da se čez en teden so prva tekmovanja, tudi slišimo z dobrim novicam. Zdaj, naša dekleta so to računala, da je do Brazilije 6571,98 milj, kar je tako na približno 10.000 kilometrov, ne. Jutri takle čas bomo že tam in se začeli pripravljati, pa mislim, da so fanti v bistvu bolj pomembni. Se pravi, na pot bojo šli, zdaj tle od moje leve, pa še bolj proti levi, Jan Avsenik, Jan Zupančič, Miha Mazovec, Denis Dragovič, trenerja Boru Tretelj in Aljaž Kulovec. Manjka še kapetan moštva Jan Petković, ki je šolsko obvezen, in še trener Marko Mihelič, ki je pa službeno obvezen. Drugače pa meni kot predsednik, ko je pa s temi fanti tako lošno, ki imamo toliko Janov v ekipi, ne? Pa ga rečeš, Jan, jaz bi pivo, pa pridejo kar na 4 peri. Tako, toliko, jaz bi se pa tlele bom rekel predvsem čestitev vsem članom Breze na čelu, šefom. Res nisem tako pogosto tukaj, kot bi si človek želel,
ampak vsakeč, ko pridem, me pa preseneti, koliko stvari je narejenih, koliko stvari je bilo v bistvu urejenih in vsakeč, ko prideš pač nekaj noga, zdaj tole je pa res ena velika prireditev, tako da vam pa čestitam res za vse, kar ste tukaj naredili. Pa vam rekel, kar dajte ga še klicati, pa mu težiti njemu, on naj pa naprej teži, da se tukaj še kaj uredi. Hvala. Tako. Mogoče še en skupinski na zdrav. Zdravim vsem. Tudi vsi ostali.